Spoštovane, spoštovani, dobro večer. V studiu 5 nocoj o fiskalnem pravilu, javnofinančni konsolidaciji, izhodu iz krize ter ukrepih za rast slovenskega gospodarstva. Z nami bo renomiran ekonomist, ki se ukvarja z ekonomsko diagnozo in prognozo. Zato bodo zanj na mesto vprašanja, kakšna je sploh realna diagnoza naših težav ter kakšna prognoza prihajajočih gospodarskih gibanj v luči javnofinančne konsolidacije. Dobro večer, voščim doktorju Rastu Ovinu. Dobro večer. Mi smo sedaj, končno se je politika poenotila, torej pretekli teden sprejeli tako imenovano fiskalno pravilo v 148. členu ustave. Zdaj sledi še izvedbeni akt, ki bo v bistvu konkretiziral konsolidacijo javnih financ, se pravi prihodkov, tako bilance A, B, C, ne, se pravi prihodke in odhodke, da bodo enaki. Ne. Kakšno je zdaj? Je to zgolj nekaj fiktivnega ali dejansko sporočilo predvsem za mednarodne finančne trge in pa trojko? Tako kot ste povedali na koncu, to je vsekakor predvsem sporočilo. Moramo vedeti, da tako pri fiskalnem pravilu, tako kot recimo pri slabi banki, tako kot recimo raznih stališčih Evropske komisije, Svetovne banke, Mednarodnega denarnega sklada, gre predvsem za to, da se pravzaprav da neko sidro naši ekonomski politiki, da bi poleg tega, da poskuša ugoditi, bom rekel, javnosti in tistih ciljem, ki so se v javnosti pojavili kot sprejemljivi, recimo čim višja stopnja zaposlenosti, čim več, bom rekel, sodelovanja države pri reševanju socialnih problemov in tako naprej, da se tem ciljem da neko sidro. Kajti mi nismo sami na svetu, nismo sami v vesolju, ampak smo sestavni del enega najpomembnejših gospodarstev na svetu in tukaj obstaja tudi ena pravila, pri katerih se bomo mi odločili, ali bomo dejavnik, ki to gospodarstvo podpira, ki mu daje dodano vrednost, ali bomo pa dejavnik, ki bomo problem. Zdaj to fiskalno pravilo, kot ste sami omenili, vpis v ustavo, to še pravzaprav ni dovolj, ampak so pomembni še izvedbeni zakoni. Tukaj gre pa, to bi opozoril spet za političen proces. Nažalost se je pokazalo, da smo potrebovali eno leto, da smo to fiskalno pravilo tudi sprejeli, in ne vem sploh, kakšna izboljšava bi bila možna tistega od prejšnje vlade, da bi se za to splačilo porabiti eno celo leto. Ker pa jaz vsaj nisem zaznal, seveda nisem pravnik, pa ne znam tako podrobno te stvari mogoče pogledati, nisem zaznal nobenih bistvenih sprememb, je to en zelo slab znak, bom rekel, gospodarstvu, predvsem domačemu, pa tudi tujemu, da smo za to potrebovali eno leto, in da se pravzaprav podobno kot pri pokojninski reformi, ki smo pravzaprav bili po šoli, smo padli enkrat, en razred, pa smo šele v naslednjem letu to naredili, oziroma dve leti, tukaj gre za eno leto, se pravi domačo nalogo, ki so jo drugi naredili tako ali drugače, nekateri direktno s fiskalnim pravilom, nekateri potem tudi drugače, smo morali odložiti, ker enemu delu politike ni bilo všeč, kar je predlagal nasprotni del, zdaj so se stvari obrnile in imamo skoraj analogno situacijo kot pri pokojninski reformi. Ena vlada jo je pripravila in opozicija jo pomagala zrušiti in je potem dobila jo za domačo nalogo čez dve leti, da naredi. Tako je bilo pa tudi zdaj, sedanja opozicija je pomagala preprečiti takrat vnos fiskalnega pravila, ampak je morala pa sedaj ona spred. Vedete, doktor Ovin, zdaj prehajamo torej pri državi, ne, pri vseh njenih proračunih na gospodinsko logiko, torej, da so prihodki in odhodki izravnani. Ne. Torej, povsem izravnani nikoli ne morejo biti. Ja, ampak dajva potem tukaj pod vprašanje. Predsednica vlade je precej, če smo kritični do nje, precej neuspešno ali pa neprepričljivo razlagala 30% nižje plače v javnem sektorju, za 50% nižji socialni transferi in tako naprej. To je verjetno bilo mišljeno, če bi recimo danes ali pa na tisti dan v aprilu 2013, ko je izjavljala, hoteli udejaniti to fiskalno pravilo. Zagotovo rezi na odhodkovni strani ne bodo tako hudi. Nam manjka nekaj manj kot milijarda do tega izravnave. Ne? Glejte, tu sta predvsem dve stvari. Če bi mi šli na to, da se ostale stvari ne spremenijo, in če bi dejansko se razmere poslabševale naprej, kar pa tudi ni moč računati kar tako linearno, potem so verjetno ene takšne številke, takšne hude številke
prav, da jih recimo imamo pred očmi, ampak samo pred očmi. Mi pa moramo vedeti, da pri javnih financah, točno tako, kot ste rekli pri gospodinstvu, da imamo še vstopne vrednosti, pri čemer davek na dodano vrednost, to je v bistvu skoraj neka, ne moreš reči, ročna zavora, ampak to je, kot če bi ulil tisti, ki vozijo dirkalne avtomobile, to boš vedo, če bi ulil eter notu benzina, kaj potem motor zelo, zelo poživi, ampak ne zdrži dolgo. Gre za to, da je treba razširiti davčno bazo. Mi potrebujemo več subjektov, ki bodo plačevali davke in ti subjekti morajo proizvajati, ustvarjati in ustvarjati več. Se pravi, sama omejitev, ne gre za varčevanje v resnici, ker vemo, kaj je to varčevanje, ampak sama omejitev, kako bi rekel, omejevanje izdatkov je samo en del tega pola. Drugi del pola, ki je zelo pomemben in bi se mu morali bolj posvetiti, tako politika, kot seveda tudi ukrepi ekonomske politike, pa je ustvarjanje nove dodane vrednosti. Kajti samim zmanjševanjem, to se seveda tudi čuti, zmanjševanjem potrošnje se na tak ali drugačen način ogrožajo delovna mesta vse do gospodarstva, vse do najmanjših seveda subjektov, ker tudi ljudje reagiramo zadržano, trošimo manj in do česa pride, potem tudi tisti, ki so potem odvisni od naših nakupov, proizvajajo manj, lahko plačujejo manj davko in tako naprej. Spravi, tukaj je treba zagotovo krmilo tudi obrniti. In to povečanje, kako bi rekel, fiskalnih prihodkov z povečanjem DDV, to je ena takšna, bi rekel, ekonomsko in že na srednji rok gledano nepomembna stvar. V makroekonomiji je znana, ne, Lafferjeva krivulja, ne. Minister Čufer pravi, da je upošteval, ne. Kar tako je ni izumil, ne, Artur Laffer, ne, ekonomist, ne. Ampak vendarle, mi pričakujemo 250 milijonov. A se vam zdi, da je tukaj preračunano vse tako možen, torej padec prihodkov z naslova davka na dodano vrednost, kaj ti nam pada, če gledava javnofinančni bilten in pa predvsem, ne, notranja potrošnja tako ali tako pada, ne? Še to, kako vidite, bo država pridobila ta denar, ki ga računa? Ja, če bi zagovarjal Lafferjevo krivuljo, potem ne bi pristal povečanje DDV, to pa pojmem jasno, ker Lafferjeva krivulja govori ravno o tem, čim višja je raven davko, čim višja so davčne stopnje, tem bolj se poslovni subjekti poskuša umikati iz, tudi če hočete, iz države, kjer so visoki davki. Tako da jaz ne razumem tega čisto dobro, da bi ta ukrep, se pravi povečanje DDV, bil v skladu z Lafferjevo krivuljo, ne, ravno obratno od tega je. Pričakovanje, ki pa moram reči, da velja bolj za tržno gospodarstvo. Mi imamo v času Ronalda Reagana primer, ko se je njegova administracija odločila poslovati v zvezi s to krivuljo. Namreč, kaj ta krivulja govori? Ta krivulja govori, da dokler so davki nizki in rastejo v prvi stopni, tudi prihodek proračuna raste, na določeni ravni davkov se ta krivulja ustavi in če davke povečuješ potem naprej, potem se bo pa, če davke povečuješ naprej, se bo potem davčni prihodki začeli zmanjševati. In en takšen čist primer je že v kar obdavčenem našem gospodarstvu, recimo Lafferjeva krivulja. No in v Združenih državah Amerike je nastopil zelo zanimiv primer, ki je sedaj seveda že v dobrih učbenikih in je prav, da ga poznamo tudi mi. Reaganova politika šla pa ravno obratno. Ne? Oni so davke zmanjšali in so tvegali, da se zmanjšajo tudi davčni prihodki. In dejansko te davčni prihodki so se kar nekaj časa zmanjševali, kajti več denarja, ki je ostalo gospodarskim družbam, ni ostalo za naložbe v Združenih državah Amerike, ampak se je potem ta denar, če hočete seveda postane kapital, se je razlil po perspektivnih gospodarstvih, predvsem po Aziji in tako naprej. Ampak to spet ni trajalo dolgo časa, ko so začeli poslovni krogi zaupati, ko so začeli verjeti, da to ni bil samo enkratni ukrep, da bi jih on rad pridobil oziroma njegova administracija, se pa tok obrnil in so se povečale naložbe v ameriško gospodarstvo. Se pravi, jajce ali kokoška, kaj bo prej, lahko je kritizirati Lafferjevo krivuljo, pa reči, ja, mi bomo zmanjšali davke, pa bo posledice samo te, da se bodo zmanjšali prihodki v proračunu. Na kratek rok je to absolutno jasno tveganje. Ampak, ko enkrat poslovni svet zaupa ekonomski politiki,
ne samo domači poslovni svet, ampak tudi tuji poslovni svet, je pa normalna reakcija, da tam, kjer so niže davčne stopnje, seveda tudi boljša preglednost, se pravi tudi manj korupcije, se pravi tudi gibljiv trg dela in podobne stvari, da se tam pridobi, s tem se pridobi večje zaupanje, kar pomeni potem tudi več naložb. Se pravi potem z nižjimi davki ob širši davčni bazi, kar sva rekla prej, so lahko davki nižji in bomo plačevali vsi manj. In če mogoče od tu grem naprej kar na sivo ekonomijo, siva ekonomija je problem, če jo hočemo recimo preko noči, mislim, da je tu ministrica za delo pravilno rekla, da je ne misli država zadaviti preko noči. Jaz sam vemo, teh noči je bilo že kar nekaj, ne? Ja, tako, ampak glejte, če to narediš, ogroziš pomemben del prebivalstva, ki sedaj v sivi ekonomiji vendarle si zagotavlja sredstva za preživljanje. Vendar je to marsikaj treba narediti tudi v nekaj v glavah. Jaz sem bil na postmagistrskem študiju v Švici in sem bil na obisku pri enem kolegu in smo videli čez cesto, popoldan proti večeru, ki je bil pač november, je bilo že kar temno, nekdo barva tam, ne, pleskar, barva stanovanje in tako naprej. In oni so zelo zanimanjem to gledali, sem rekel, ja, kaj pa je, pa so rekli, ja, me zanima, če on legalno dela. Sem rekel, ja, tukaj ti je bila še Jugoslavija, torej, ja, potem ga jaz prijavim. Kako ga ti prijaviš? Ja, jaz ga prijavim, zato ker on ne plačuje davko. In zato ker on ne plača svojega davka, moram jaz in moj kolega in drugi v Švici plačevati više davke. To pa je v glavah. Torej nekaj tudi v morali ali zavednosti, kar mogoče smo Slovenci, kar nekateri govorijo, tudi na pollegalnim stvarem nagnjeni in jih dojemamo kot same po sebi umevne in pravične. In jasni so tudi razlogi, zakaj. Ja, gledajte, doktor Ovin, ti parcialni davki na sladke pijače in tako naprej, ne? Tukaj pa bodo verjetno ljudje, ne, tudi verjetno ni možen izplen, pa postiva zdaj le ferija, ne, alternative bodo iskali ljudje, substitute, ne, pač ne bodo kupovali več teh pijač, kaj pravite, bo tukaj izplen 50 milijonov evrov, kot pričakuje država oziroma vlada. Trgovci v Avstriji, v Italiji in po 1. juliju tudi v Hrvaški, na Hrvaškem, komaj čaka na ta davek. In sploh razni diskonti imajo pijače zapakirane, ker v takih večjih embalažah in ta tok se bo seveda ustvaril tudi. Pri tem davku gre apsolutno samo za kratkoročne učinke. V smislu svetovnega spoznanja, se pravi globalnega spoznanja, da je sladkor škodljiv in tako naprej, je to zagotovo ena stvar, podobno kot je bila prepoved kajenja v lokalih. Ta stvar ima, zagotovo ima svoje razloge. Ampak fiskalni razlog bi pa človek zelo težko našel sploh v eni takšni majhni in odprti državi, kar mi smo in bomo tudi ostali. Zdaj, ko sva ravno pri davčni politiki, jo v Sloveniji sprejemamo populistično. Tudi populistično govorimo vedno znova ali pa politika govori o sivi ekonomiji in tako naprej, ko pa je v vlogi pozicije, pa ne najde rešitev, ne? Kaj pravite? Torej, eno je politika proračunskih prihodkov, to je davčna politika, drugo pa je seveda politika proračunskih izdatkov. To pa je recimo politika, fiskalna politika je vse skupaj, to je recimo politika, recimo to so socialni transferi, razne subvencije, jasno pa tudi izdatki za delovanje države in podobno. Zdaj, vi in jaz so tukaj, pa vi mi lahko oponirate, zdaj za gledalce to ne moramo reči, nimajo te možnosti, ampak mi dva imava rada nizke davke, in imava rada, da nam nekdo čim več pokrije, da država čim več pokrije, če imate otroke, da vam pokrije vrtec, malica v šoli, da vam pokrije vse mogoče stvari tudi recimo na delovnem mestu v smislu delovne pravne zakonodaje. In politika je pravzaprav sama po sebi, in to je definicija pravzaprav politike v še tako dobri demokraciji, da ne more izpasti politika drugače in ne more tudi priti, bom rekel, v parlament in v vlado drugačni politiki, bistveno drugačni od tistih, z bistveno drugačnimi pogledi, kot so tisti, ki jih imajo volivci, ki jih ima volilno telo. In če je volilno telo prepričano, da je fino dobiti, plača pa bo že nekdo, bomo imeli to napetost in bomo imeli populistično, ste omenili davčno politiko, ampak tudi za proračunsko politiko gre, v skladu z političnim ciklom. Politični cikl pri nas je
v resnici samo 2 leti, ampak da nimo da 4 leti, zakaj? Ker so vmes županske volitve. Ne? Če vzavemo 4-letni politični cikl, ima vlada priložnost, da pritisne z takšnimi stvarmi, če hočete, tudi kot je fiskalno pravilo, pokojninska reforma, da pritisne na začetku, potem pazi v drugem letu, približno tako, da stvari dobro delujejo, v tretjem letu se že ozira po zaveznikih in eno leto pred volitvami bo vlada delila. Ker bo vlada delila, kajti politikom je najpomembneje tudi povsem, da bom zdaj uporabljal izraza, poštenim politikom, ampak tisti, ki menijo, da lahko naredijo nekaj dobrega, je najpomembnejše to, da bodo dobili še en mandat. Ne upoštevam pa tistih, ki mimo vsakih moralnih, ne vem, ne bom niče lahko prav pa rečem moralnih, ampak povsem človeških stvari, ki jih poznajo otroci v prvem razredu, osnovne šole v drugem, kljub vsem, kar jim bilo dokazano, ostajajo v parlamentu. To je pa tako slab znak, ki ga imamo, mislim, to je en najslabših znakov, če vzajmemo celotno politiko. Ne spada v ekonomsko politiko, ampak je sporočilo zelo, zelo slabo. Mm-hmm. Zdaj mi naj bi torej končno do leta 2017, tako se govori, torej to naj bi določal izvedbeni akt oziroma zakonski akt v vezavi na 148. člen ustave, torej konsolidirali javne finance. Ampak zdaj, nekaj je tukaj pomembno. Ne? Mi se bomo morali zadolževati še na mednarodnih finančnih trgih. Po zadnjih podatkih nekaj čez 5% je pribitek na 10-letno slovensko obveznico. Ne? Kako se bo zdaj, prej sva na začetku govorila o fiskalnem pravilu, ki je zdaj nek znak trojki in pa tudi mednarodnim finančnim trgom, koliko bi se po vaše lahko poznalo vse skupaj pri ceni našega zadolževanja, to, kar je bilo v petek sprejeto? Kot sem želel na nek način povedati že prej, fiskalno pravilo je samo ena stopnička. In stopnička, ki je dokaj formalna. Mi moramo vedeti, da katera politika bo leta 15, ne, ko bo šlo, ko bo to veljalo, vsaka politika bo gledala tudi na določen političen in določen socialni mir doma. Dejstvo je, da znak, bom rekel, za mimoidoče, ne, za zunani svet, pri čemer so medtem, ko so organizacije, kot je recimo Evropska komisija, dobro informirane, so finančni trgi nagnjeni bolj k temu, kar je nekdo nekoč nekaj rekel o nekem. Ne? Se pravi, znak je potreben, znak je potrebno dajati, da ta organizem, ki se mu reče Slovenija, da živi. Oni ne bodo prišli meriti puls ali res srce ali pa elektriko možganih, ne bodo prišli meriti, ampak bodo gledali, ali se premika roka, noga in tako naprej. In fiskalno pravilo pomeni, da je nekdo malo z nekim prstom malo pomigal in oni zagleda, aha, torej živi, kje so še ostale stvari, nalog je ogromno. Torej, če skrajšam, je Fitch, predvsem, Fitch, Moody's in Standard & Poor's so tisti še vedno merodajni za finančne trge. Glejte, oni nastopajo javno. Medtem moramo vedeti, da so finančni trgi oziroma vlagatelji tudi sami po sebi. Nekajti, jaz bi težko ločil sam finančne trge, ki nam posojajo, da preživimo. Mi potrebujemo zaradi tiste širše davčne baze tudi vlagatelje not v Slovenijo. In oni gledajo na te finančne podatke. Oni imajo s tem eno informacijo. Nažalost, nič drugačna oziroma v drugačni smeri ne poteka informacija tistih, ki so tukaj že denar vložili ali pa so preučevali stvari ali bomo investirali v Sloveniji ali ne. Veste, za nekatere države, ki so zelo urejene, Združene države Amerike in zanimivo mogoče omeni tudi nekatere bogatejše arabske države, so bile zelo odvrnjene, mi smo šele zdaj letos dobili te informacije o tem, kakšna je pri nas, kako razvita je korupcija. Ne? Ampak iz povsem praktičnih oziroma iz povsem realnih poslovnih dogodkov, ko je kar nekaj direktorjev, nekaj poslovnežov, ko je prišlo do interesa za vlaganje pri nas, postavljalo vprašanje, koliko pa jaz od tega dobim, takoj vidijo korupcijo in se na peti obrnijo in grejo ven. In to je zelo slabo, kar pomeni, te bonitetne hiše te ocenjujejo slabo in to je v duhu tega, kakšna je tudi njihova poslovna izkušnja v Sloveniji. Trg dela je nefleksibiln, potem naenkrat zaradi nekih postopkov, recimo ne moreš iti v novo investicijo ali so predolgi ali pa ti sploh nek
gremi, veste, ki se pa slučajno v lokalni skupnosti nekje oblikoval, ti onemogoči investicijo in tako naprej. To treba vse skupaj gledati. Tista vrednost, okoli 5%, kar imamo zdaj, tista vrednost je, bom rekel, praktično dnevna. Ne? Tudi lahko kakšen večji dogodek, zdaj, če malo pretiravam, če bi mi odkrili naenkrat nafto, razumete, ne vem, kje pod Barjem ali kjerkoli, ogromne količine, tisti trenutek bi vsi, mislim, marsikdo bi prišel, bi rekel, gledajte, se vam jaz posodim in tako naprej, pustimo tistih nekaj odstotkov. Mm. Ampak torej, na dolgi rok zagotovo neka sprememba je, vsaj v največji ali manjši variabilnosti bonitetne ocene. Pomiganje z enim prstom je to. To je država oziroma ekonomska politika pomigala z enim prstom in zdaj potem je treba vedeti, da nas še bolj gledajo, opazujejo in mi ne moramo brez tujih investitorjev. In posluda, posojilo dajalcev. Oni zdaj opazujejo, ali je ta organizem dejansko še pri življenju, se pravi, ali bomo vlagali van. Zdaj, če sem vas dobro poslušal, ne, potem, če smo pri fiskalnem pravilu pomigali z enim prstom, smo pri pokojninski reformi in pa tako imenovani reformi trga dela z dvema, ne, ker vi še vedno pravite, da je dokaj tok naš trg dela in nefleksibilen. Torej, je ta reforma v bistvu en prevelik kompromis med delodajalsko in delojemalsko stranjo? Namreč, vi ste prej omenili moralo, ne, in mogoče kakšno vprašanje v zvezi s tem ne bi bilo slabo. Jaz ne bi govoril o morali, ampak bi govoril o konceptu skupnega razmišljanja. Namreč, tukaj se pojavi zdaj vprašanje, ali je možno z obstoječim konceptom, ki prevladuje v Sloveniji, ali je možno sploh karkoli narediti. Namreč, zaradi tega, ker imamo tu velikanske težave, je vsak reformski korak pravzaprav zamahne z nogo naprej, potem greš dva koraka nazaj, poskušaš 20 cm naprej in na koncu se konča pri 5 cm. Kaj to pomeni? Sporazum, ki se doseže, se ne doseže, še zdaleč to tudi sicer drugi ni na idealni ravni nekega ukrepa, ampak se doseže niže oziroma kar prenisko. In je minister, ki je pač Vizja, ki je pač prejšnjo sedanjo oziroma tole pokojninsko reformo uspel spraviti skozi, je sam povedal, da je njeno delovanje glede na leta, da je to delovanje omejeno. Samo je pa pomagal minirati tisto 2011. Glejte, torej, v sklopu stranke, ki je bila takrat opozicijska, seveda, stranka... Kar ste povedali prej med vrsticami. Tako kot se je sedanja vladna stranka zauzemila proti fiskalnem pravilu. Ne? Ja, ampak to je delovanje proti ljudem, proti nam, državljankam in državljanom. Če danes tako, razmišljaš tako, jutri tako, pa tako, ko si v drugi to vlogi. Je ocena, to je ocena, ki je zmer lahko da zmagovalec. Prej pa ne. Prej ne moreš vedeti. Jaz mislim, da strokovno nasprotovanje pokojninski reformi da je imelo tudi nekaj argumentov. In strokovno nasprotovanje fiskalnem pravilu tudi. Ampak ni dovolj, koliko znamo. Pomembno je, da se zavedamo, da moramo tudi nekaj vedeti. To, da ti vržeš pokojninsko reformo pa rečeš, tu so bile pomankljivosti, ni bilo dovolj, tako naprej. Lejte, to je treba razumeti. Ampak znanje je premalo, treba nekaj tudi vedeti. Kaj nam bo pa to prineslo? Pokojninska reforma je sama, pa reforma trga dela, sa sami odgovorni vsaj za 1% pribitka pri naših obveznicah. In enako lahko rečemo tudi za fiskalno pravilo. Pri čemer ponavljam, te ukrepi sami so prvič majhni in ne pomenijo druga kot to, da organizem kaže sposobnost, da kaže v bistvu, da se premika. Ne? Odlaganje, odložitev pokojninske reforme, odložitev recimo sprejema fiskalnega pravila, izgleda nekako tako, kot če bi nekdo hotel vstati, pa bi padel nazaj, bi rekel, aha, je nekdo kaj spil, drugič pa vstane. Mo še ne zaupaš, on ne bo reč, gledaj, vse sem stal, vse sem naredil, kaj je treba, jaz sem, zakaj si že enkrat padel, kaj narobe? Je ta Evropa padla na izpitu? Upoštevaje dejstvo, da recimo Nemčija, vemo kakšen dolg ima, bistveno večjega kot mi recimo, ampak čeprav je večja, ima večji bruto družbeni produkt, mi ga imamo 36 milijard, ampak v odstotkih govorimo, Nemčija ni kaznovana, njeni prebitki so minimalni,
pri nas tudi več kot 300 bazičnih točk, pribitek na obveznico. Zakaj v tej Evropi pravila igre niso enaka za vse? Ker Nemčija smatra Slovenijo kot dobro kolonijo, pa tudi Francija. V resnici pa, mogoče istočnica preko greva na oglase, Nemčija evro potrebuje oziroma evro območje samo še tako dolgo, dokler ne bo v Združene države Amerike ali pa v Azijo, pa v Južno Ameriko izvozila več kot na območje evra. Torej, če imamo od zadnje naprej, to v zvezi z EDA se ne strinjam. ZDA bo ustrajala na Evropski uniji, kajti če Evropska unija razpade, je v perspektivi nova vojna v Evropi. Kakorkoli se nam zdi to smešno, ampak v perspektivi je nova vojna. Zdaj pa na začetku, kar ste vprašali, če lahko ponovite še enkrat, ker to na koncu je bilo zelo močno, kaj ste rekli. V smislu, torej na začetku, ali postajamo nemška in pa francoska kolonija. Mi smo namreč odvisni od francoske in nemške avtomobilske industrije. Naš izvoz je nekaj nad 20 milijard evrov in v glavnini izvažamo torej v Nemčijo in Avstrijo. Novih trgov, recimo, ne vem, Rusija, Južna Amerika, pa jih ustvarjamo zelo počasi, oziroma rast izvoza se nam dviga zelo počasi tam. Glejte, če skoraj malo z enim karikiranim primerom začneva. Ko ste bili majhni, ste že radi žogo brcali. Je tako na dvorišču, to jaz tudi. Ne? Pa si bil tako majhen, pa si prišel na igrišče, pa so se veliki fanti prešteli, ti si bil več, biš, ne? In tako naprej. In podobno je tudi odgovornost, veste, tudi odgovornost ene Nemčije ali pa ene Francije bistveno večja, kot je naša. A ne? In velja tisto pravilo, prevelik, da bi padel. Preveč pomemben, da bi padel. In dejansko je Nemčija bila med prvimi, če ne celo prva, ki je prekršila pravilo, se pravi pakt stabilnosti in rasti, ki je dodatek maastrichtskim kriterijem na fiskalnem področju in je seveda dobila tisto kazen, kot je šla po tem paktu in tako naprej in se je tako odprla, ne, to pa ne, mi pa ne in tako naprej. In je bilo en kup seveda uspešnih posegov, da potem do te kazni ni prišlo. Čisto tako enostavno je treba upoštevati. Po drugi strani, pa sploh, ko gre za Nemčijo, ne smemo pozabiti, da sta tu dve možne strategiji. Ena strategija je, da rečemo, dobro, se res smo naredili narobe, dobro, se res smo imeli neustrezno zakonodajo, dobro, se res nismo naredili reform, ampak vi nas že ne boste zafrkavali. Medtem, ko so oni vse te reforme in je politika tvegala in je trg dela se moral prilagajati, so pa oni te reforme naredili. Sve to treba potem ločiti od nekega čist posebnega sklopa, ker so tu nemške banke, ki visijo vse v teh državah in jih je treba tudi na nek način zaščititi. Samo oni so naredili spregled, niso videli, kaj se v Grči s tem denarjem dogaja, ampak tisti, ki so denar neustrezno uporabljali in tudi lagali, v kaj ga dajo in tako naprej, tisti nosijo svojo krivdo, ki je pa seveda zdaj težko izmerljiva, glede na to, da ljudje morajo živeti, da je tu mlada generacija in tu imam jaz en drugačen pogled od Evropske komisije, kako bi se to moralo reševati. Ok, greva polniti proračun. Dame in gospodje, oglasi, pa tudi marsikaj o nemškem gospodarskem stroju, naši odvisnosti od Nemčije in Francije ter seveda težko pričakovanih ukrepih za dvig slovenskega gospodarstva.